kako poskrbeti za poplavno varnost. 60 let industrije motornih vozil. Pomagajo na različne načine. Dober večer. Infra je z urejanjem spodnje Save ob gradnji hidroelektrarn pokazala, kako je moč zagotoviti poplavno varnost. Ob svoji desetletnici to državno podjetje spodbuja politiko in stroko k iskanju rešitev za celotno državo. Začenši z današnjim posvetom, izzivi na področju vodarstva na gradu Rajhenburg. Slovenija ima 27 tisoč kilometrov vodotokov in je brez prave strategije upravljanja z vodami. Nujna je reorganizacija sedanjega stanja, kjer niso jasno razmejene ne naloge, ne odgovornosti. V Infri ponujajo rešitev. Če se bodo zagotavljala dovolj visoka finančna sredstva, naj bo to vodni sklad, naj bo to proračun, predvsem pa smo, bom rekel, premalo aktivni verjetno pri pridobivanju sredstev iz Evrope, potem bo tudi naše podjetje lahko delovalo naprej, ne samo na spodnji Savi, ker ga bomo projekte približno do 2020 zaključili in imamo ambicijo, da delujemo širše po Sloveniji. Evropski poslanec Franc Bogovič je spomnil, da je v času njegovega ministrovanja v letu 2012 kmetijsko ministrstvo podprlo vizijo Infre kot osrednjega upravljavca slovenskih voda. Spraviti operativce na eno mesto, jemati vodo kot celoto, od odpadne vode, pitne vode, preko poplavne zaščite, vse do namakanja, vse to je vodarstvo in dokler ne bo imelo slovensko vodarstvo takšne inštitucije, kot jih imajo avtoceste v obliki Darsa, toliko časa bomo samo objokavali ob vsakih poplavah in spraševali po odgovornosti. Med posvetom si je predsednik vlade Miro Cerar ogledal Savsko verigo kot primer dobrega vodno-gospodarskega načrtovanja in povedal, kako se bo izvajalo včeraj sprejeti akcijski načrt vlade v zvezi s poplavno varnostjo. Torej, akcijski načrt je pravzaprav predviden tako, da se bo po številnih točkah v Sloveniji, pravzaprav na vseh teh povodih glavnih, kjer so se dogodile poplave oziroma je bila poročena škoda, začela to izvajati. Ne gre za to, da bi samo na en del Slovenije to usmerili, ampak bomo to ustrezno porazdelili po vseh teh poplavnih območjih, ki so bila prizadeta. Vlada je za akcijski načrt namenila 37 milijonov evrov. Infra se nadeja, da bo zagotovljen denar tudi za gradnjo akumulacijskega bazena za hidroelektrarno Brežice, za kar teče razpis, saj gre za poplavno zaščito Brežic. Letos mineva 60 let od začetka razvoja avtomobilske in prikoličarske industrije na Dolenjskem, ki je pod imenom Industrija motornih vozil IMV dosegala zavidljive poslovne uspehe vse od ustanovitve. Danes so glavni nasledniki IMV-ja Adria Mobil, Revoz in TPV uspešna mednarodna podjetja, ki vsako na svojem področju in svojim poslanstvom uspešno nadaljujejo zgodbo, začeto pred 6 desetletji. Praktično gre, da ljudje, kateri so takrat bili v TPV-ju, so mi zaupali, da smo resnično skupaj stopili in premagali mogoče takrat skoraj nemogoče ovire. Ampak bili smo uspešni in danes smo tukaj. To je dokaz, da se da s trdim delom voljo in vizijo doseči praktično nemogoče. Pred 60 leti so bile samo sanje in pa nekaj zanesenjakov. Danes pa potomci vseh teh začetnikov dosegajo zavidljive rezultate v svetovnem merilu. Da tudi sedanje vodstvo in delavci, da so taki, ki so to pripeljali do takega nivoja, kot so. Torej do najboljših tovarn v Evropi. Kočevar, ki je bil v IMV-ju zaposlen v njegovih začetkih, je tudi eden glavnih krivcev, da je v Drgančevju postavljena stalna muzejska zbirka IMV, namenjena tudi poučevanju mlajše generacije. Bodo oni dejansko spoznali, kako se je to razvijalo in tudi konec koncev bodo spoznali, kako je sestavljena in kako je bila sestavljena prikolica in kako je danes. Vsa tri podjetja, nasledniki IMV-ja, so dobila tudi priznanje gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine za uspešno dolgoletno delovanje.
Energetska sanacija osnovne šole v Brestanici bi morala biti zaključena pred začetkom novega šolskega leta, a so se zaradi nelikvidnosti gradbinca in iskanja drugega izvajalca dela zavlekla za 2 meseca. 182 učencev je starši proslavilo ponovno vrnitev v šolo, saj je v času del pouk potekal na drugih lokacijah. 860 tisoč evrov vredna obnova, za katero je 600 tisoč evrov prispeval kohezijski sklad, je zajemala zamenjavo strehe, oken, novo fasado in še nekaj izboljšav. V razredih so prezračevane naprave, kar nam omogoča še bolj kvalitetne pogoje za delo. Hkrati smo pridobili povezovalni hodnik do glasbene učilnice. Imajo pa še želje, da bi našo odprto knjižnico zdaj lahko zaprli. Pogoji za to so, saj je v nadstropju znižan strop. Potem želimo zamenjavo vseh vrat na učilnicah, ki so dotrajane, kar se bo tudi danes na ogledu videlo, in pa prenovo gospodinske učilnice. Tudi kuhinja je potrebna obnove, v isti stavbi bi radi imeli tudi računalniško učilnico, ki je zdaj v sosednjem objektu, dodaja ravnateljica. Župan tem načrtom ne oporeka, a ne more napovedati, kdaj jih bodo lahko uresničili. Moram reči tako, da je se splošno pomankanje, tudi grozeče zmanjšanje proračunskih sredstev, tisto, ki bo verjetno to prenovo nekoliko odmaknilo. So pa seveda te šole, ki so nekoliko starejšega datuma, predvidene tudi za notranjo prenovo. Stavba je stara 40 letja, šolstvo v Brestanici pa mnogo več. Letos obeležujejo 240-letnico trivialke. Druga seja novomeškega mestnega sveta je minila v znamenju kadrovanja. Imenovali so namreč člane in članice delovnih teles občinskega sveta, to je komisij in odborov. V nadaljevanju pa bodo sledile še nekatere spremembe v delovanju občinske uprave, napoveduje župan Gregor Macedoni. Predlogi za imenovanje med svetniki niso povzročili razprave. Edini pomislek je imel Uroš Lubej. Sicer me malo moti tole nesorazmere pri predlogu glede predsedniških mest. Ne, se mi zdi, da stranka, ki je dobila, sicer zmagala, ampak vendar je dobila nekje 12-13 odstotkov, ne more imeti četrtine predsedniških mest. Župan verjame, da so delovna telesa sestavljena tako, da bodo v čim večjo pomoč občinskemu svetu. Vemo, da nas v marsiče omejuje sam zakon o lokalni samoupravi. Moja želja je bila že na začetku mandata, da bi več zunanih strokovnjakov vključili. Nažalost, zakon tisti, ki omejuje, da mora biti vsaj več svetnikov kot ne svetnikov, in verjamem, da na ta način ne dobimo optimalne sestave. Bodo pa zunani strokovnjaki prišli v ožji izbor pri razpisu za 7-članski nadzorni odbor, ki se je iztekel 21. tega meseca. Prijeli so 32 vlog, a jih komisija še ni pregledala. Zato smo si vzeli čas do naslednje seje. V mestnem času bomo te kandidature resno pregledali. Jaz sem zelo vesel, da je tako po imenih kar nekaj zelo kvalitetnih ljudi, tako da nas čaka spet ena težka naloga. Nadzorni odbor bo tako imenovan na naslednji seji mestnega sveta 18. decembra. Sicer pa se obetajo tudi spremembe v občinski upravi. Težili bomo k zmanjšanju števila uradov oziroma oddelkov. To bi po moji oceni prineslo veliko večjo učinkovitost same občinske uprave. Macedoni pričakuje razdelitev na 4 do 5 ključnih področij, s čimer bi dosegli večjo prilagodljivost celotne občinske uprave in medsebojno sodelovanje, ki doslej manjkalo. Žužemberški občinski svetniki pa so se sinoči seznanili s predlogoma proračunov za prihodnji 2 leti. V 2015 naj bi bilo okoli 11,1 milijona evrov prihodkov in za okoli 630 tisočakov več odhodkov, medtem ko naj bi se v letu 2016 v občinsko blagajno steklo 13,1 milijona evrov, dobrih 60 tisoč evrov manj pa bo vseh izdatkov občine. Proračuna sta pripravljena na podlagi dejstev, da bo država občutno zmanjšala sofinanciranje občin, kar bo velik udarec za Žužemberk, pravi župan. Tukaj ne gre samo za določene projekte, za realizacijo teh projektov. Veliko tega denarja smo vlagali tudi za naš delež, ki je občina dolžna vlagati o prispevku države ali Evrope. In to je seveda ta denar, ki smo ga porabljali za pomoč pri sofinanciranju projektov. Naslednji 2 leti bo eden glavnih projektov suhokranski vodovod. Seveda pod pogojem, da bo odločba, da se bo zadeva tudi peljala naprej. Poleg že obstoječih pripravljajo tudi druge naložbe, kot so gradnja kanalizacije na dvoru, postavitev mrliških vežic, kjer jih še ni,
V načrtu je obnova ceste Žvirče-Polom, ne nazadnje pa tudi sanacija vrtca in šole v Žužemberku. Svetniki so se v večini strinjali, da sta proračuna optimistično pripravljena. Mislim, da je proračun usmerjen v redu, da glavnina proračuna bo šla v glavnem za suhokranski vodovod, kar je tudi prioriteta v naši občini. Absolutno imamo želje, da bi se v občino pripeljalo več denarja, da bi lahko tudi več naredili tisto, kar smo obljubljali občanom, in bo težko pred njih stopiti, da ne bodo te obljube izpolnjene. V razpravi se je edini oglasil Dare Pucelj, ki je izpostavil, da bo z denarjem treba delati racionalno in gospodarno, kot eno izmed pomankljivosti pa je naštel, da v proračunu ni predvidenega denarja za nujne posege v dvorano na dvoru. Po podatkih Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti je v Sloveniji blizu 1000 otrok v rejništvu. Okrog 730 ljudi pa ima dovoljenje za izvajanje rejniške dejavnosti. Da bi opozorili na različna vprašanja in težave, ki zadevajo vse vpletene, v Rejniškem društvu Slovenije po vsej državi pripravljajo okrogle mize z naslovom Otrok med dvema družinama. Ustavili so se tudi v Novem mestu. Ko gre otrok v rejništvo, eno največjih težav predstavlja prilagoditev novemu okolju, še posebej zaradi pomankanja strokovnjakov, ki bi jim pri tem pomagali. Ocenjujemo, da vsaj pri tretjini otrok bi bila potrebna poglobljena strokovna pomoč dalj časa, ker gre za večje travme, kar dost težav čustvenih, vedenjskih in drugih. Treba je zgodbo predelati, nekdo mora pomagati, enostavno zato potrebuješ strokovnjaka. A žal so tu pogoste dolge čakalne dobe, v nekaterih okoljih pa strokovnjakov sploh ni na voljo, poudarja predsednik društva. Tako da si prizadevamo, da bi ustanovili vsaj neke mobilne regijske time, strokovnjakov raznih pedopsihiatrov, terapeutov in tako dalje, ki bi bili na voljo. Mi sami tudi sodelujemo že z nekaterimi in skupaj z društvom izvajamo te terapevtske mladinske tabore. Rejnik pa ne more postati vsak, pogoji za to so precej strogi, še dodaja. Že 10 let se z rejniško dejavnostjo ukvarja Tanja Ferlin, ki ima trenutno v rejništvu 5 otrok. Pri vsakem skoraj pol leta traja, da spoznaš ozadje, pa še mogoče več, kako leto, dve, da spoznaš, z kakšnega je otrok prišel, kaj vse je pretrpel, od, recimo, preživeli so od fizičnih, spolnih zlorab do vsega, ampak to se razkriva pri nas v rejniških družinah, kajti socialne službe poznajo samo družino, ne poznajo pa v bistvu vsega, kar se je dogajalo. V rejniško družino gredo otroci vseh starosti, tudi novorojenčki, ostanejo pa lahko do 18. leta oziroma do zaključka šolanja. Povprečno so v rejništvu 8 let. V Sloveniji med 24. in 30. novembrom poteka teden Karitas. Kot opažajo novomeški škofijski Karitas, kjer v povprečju letno pomagajo med 5 in 7 tisoč ljudem, so pričakovanja uporabnikov glede nudenja pomoči velikokrat višje od dejanskih možnosti. Vsem namreč ne morejo pomagati. Ena od oblik pomoči je tudi razdeljevanje hrane. Lani so imeli na voljo 200 ton hrane iz evropskih rezerv. Letos tega ukrepa ni več, tako da smo iz blagovnih rezerv Republike Slovenije letos dobili 52 ton in še enkrat tolikšno količino smo pa sami dokupili oziroma zbrali s pomočjo doniranih artiklov. In tako razdelili 100 ton hrane, kar je polovica manj kot lani. Pomagajo pa tudi denarno. Letos je komisija za obravnavo prošenj prejela 729 vlog, odobrili so jih 683. Največ pomoči se nanaša na plačilo položnic, a pomagajo lahko le pri plačilu nujnih položnic. Letos so zato namenili dobrih 41 tisoč evrov. Torej brez izvršb, dolgov, terjatov in teh stvari, ki jih ljudje imajo. Najpogostejše so to položnice za elektriko, komunalo in čisto osnovne položnice za stroške bivanja. Pomagali so tudi pri nakupu šolskih potrebščin in kurjave, 30 tisoč evrov v različnih oblikah pa so namenili za pomoč ob poplavah. Letošnji teden Karitas sicer poteka pod geslom V družini sem doma. Zato smo letos dali prav poudarek temu vidiku, da bi se vse skupaj zavedali in ozavestili, kako pomembna je vloga družine pri razvijanju solidarnosti, pri razvijanju prostovoljnosti.
Prav prostovoljstvo je ena najbolj razvejenih oblik pomoči. Škofijska Karitas na Dolenjskem, Posavju in Beli krajini združuje 25 župnijskih karitas, ki prve zaznajo stisko ljudi. Njihovi člani so lani opravili več kot 26 tisoč ur prostovoljnega dela in prevozili skoraj 30 tisoč kilometrov. Toliko za nocoj. Hvala za vašo pozornost in lep večer.